Slovenska Bistrica je bila kljub deževnemu dnevu v soboto 28. maja v znamenju atletike. 22. mednarodni atletski mitik, 20. memorialno tekmovanje Milana Stepišnika v metu kladiva in drugi memorial Marjana Štimca v suvanju krogle. Zadnjo soboto v mesecu maju je bilo kljub deževnemu vremenu v Slovenski Bistrici zanimivo na atletskem prazniku. Kajti neutrudni organizatorji iz atletskih vrst so že 22. organizirali mednarodni miting, na katerem je letos nastopilo 290 atletov in atletin, ki so prišli iz 11 držav. Pozornost je bila usmerjena tudi v obe spominski disciplini. 20. Stepišnikov memorial v metu kladiva in drugi memorial Marjana Štimca v suvanju krogle. Osrednja disciplina mitinga je bila seveda moški met diska, s Ptujčanom Kristijanom Čehom, ta trenutek enim najboljših atletov na svetu. Čeh je tudi tokrat potrdil svojo visoko kvaliteto pripravljenosti v novi sezoni in kljub težkim razmeram orodje najdlje zalučal do znamke 68 metrov in 19 centimetrov. Bil pa je tudi po točkovanju najboljši atlet tega mitinga. Ja, seveda, met bil dober. Tudi razmere so bile kar dobre za moje pojme. Ne prevroče, jaz njim prevročega, tako je bilo fajn vreme. Ampak ja, že pre tekmo, jaz sem bil zelo utrujen, noga sem bolele, tako da sem tudi kar sam presenečen, stoliko vrgo. Tako da ja, pa tehnično tudi kar dober met. Vsi meti so bolj kot ne čez 67 metrov, tako je tudi nekaj kaj pridoževati. To je high level, tako da mi zelo dobro gre. Od najboljših slovenskih atletin je nastopila tudi Neja Filipič, ki tokrat ni tekmovala v svoji paradni disciplini troskoku, ampak samo v skoku v daljino. Danes sem se odločila za daljino, zato ker sem si lani v takem vremenu pri troskoku nabila peto in me je ta poškodba potem spremljala nekako skozi celo sezono in sem se pač naučila, da mogoče vsem boljš malo z rezervo in sem se prijavila še na daljino, ker je vse en manjša možnost pač za poškodbo. Ja, jaz sem z rezultatom zadovoljna, nekak 6,5 je bil moj cilj glede na današnje vreme. Seveda pa vsako leto rada prihajam v Bistrico, ker je tukaj vedno dobra atmosfera, ne glede na vreme. Dobro je sezono na prostem odprla tudi reprezentantka in to v skoku v višino Lija Apostolovski. V Slovenski Bistrici je preskočila 186 cm. Danes sem prišla na tekmo predvsem zato, da pač končno odprem sezono skakanja in da testiram za let, tako da rezultatsko mi je solidno, je pa pač dobra popotnica za naprej. Jaz vedno rada nastopim tukaj, zelo dobra atmosfera je, prijetno vzdušje je, pa tudi pogoji so dobri, čeprav danes nismo imeli največ sreče, ampak ja, to že moje v bistvu tretje leto zapored, da sem odprla sezono tukaj, tako da ja, vedno rada vas obiščem. V memorialni disciplini suvanju krogle smo videli dvoboj dveh velikanov metalnega športa, Srba, Sinančeviča in Pezera iz Bosne in Hercegovine. Sinančević je pokazal dobro dnevno formo in orodje zalučal v zadnji 6. seriji in to natanko centimeter manj od znamke 21 metrov. Veoma sem srečen, što sem ovdje... Zelo sem srečen, ker sem danes zmagal. Prvič v Sloveniji na vašem mitingu. Prvo, da se zahvalim vašim gledalcem in organizatorjem, ko so v tako slabem vremenu uspeli izpeljati ta miting. Jaz sem v prejšnji sezoni dosegel zelo dobre rezultate. Za takšne pogoje danes, ko pada dež, se postavi zelo dober rezultat 20:99. Gremo naprej. Pripravljam se za svetovno in evropsko prvenstvo, ki bo letos. Idemo dalje, tek je faza priprema. Spremam se za svetsko in evropsko prvenstvo ove godine. Stepišnikov memorial v metu kladiva je z odlično serijo metov dobil Hrvat Matija Gregurič. Zmagovalna znamka pa 71 metrov in 48 cm. Pa drago mi je, da sem... Vesel sem, da sem zmagal v memorialni disciplini v metu kladiva. 71 metrov je dober rezultat. Tudi za vnaprej zelo sem vesel in vse bo dobro. V metu kladiva je potrebno omeniti še Jana Emberšiča. Dvakrat je presegel znamko novega državnega rekorda za starejše mladince, ki sedaj znaša 66 metrov in 89.
Najboljši domači atlet Nino Celec je na mitingu dokazal, da je dobro pripravljen za novo sezono na prostem, o tem pa pričajo tudi njegovi uvodni rezultati. V zadnji šesti seriji za last prestopi in to pri znamki 7 metrov in 62 cm, kar je bil tudi njegov nov osebni rekord. Žal pa je na to z 7 metri in 41 cm zasedel drugo mesto. Glede na razmere, tako kot ste sami rekli, je ta rezultat super. Čeprav v zadnji seriji tisti centimeter ni bil na moji strani, drugače mislim, da bi bil celo na prvem mestu. Ampak ja, tako kot ste sami povedali, v deževni Bistrici, v mrzlem vremenu sem s to tekmo zelo zadovoljen. Tudi vzdušje je bilo perfektno, gledalci, in to je to v bistvu, kar smo čakali. Gledalci so lahko uživali tudi v nastopih atletov in atletin, ki so tekmovali v tekaških disciplinah. Obeh najhitrejši sta zmage doma odnesla pri članicah Kaja Debevec 12.01 in v konkurenci članov je bil najhitrejši Anej Čurin Prapotnik. Posebne zgodbe so se pisale tudi v teku na 300 metrov, to je v ženski kot tudi v moški konkurenci. Pa tudi nizke ovire na stezi niso bile prevelika ovira do ciljne črte za atlete in atletinje. Z izvedbo mitinga so lahko zadovoljni vsi tisti, ki so karkoli pripomogli, da se kljub muhastemu vremenu dogodek tako uspešno spravili pod streho v svoji 22. izvedbi. Imeli smo že zjutraj ogromno dela z vodo, ki je dejansko prekrila celo stezo in smo dejansko morali vse to ročno odstraniti, tako da smo polovili te zadnje minute, da pred tekmovanjem, da se steza posušila do te mere, da je lahko tekmovanje normalno potekalo. Bilo je zelo hladno, tako da tudi tekmovalci niso imeli najboljše razmere za doseganje rezultata, ampak na koncu vseeno se je videlo, da so prišli vsi z pravo energijo na tekmo in kar nekaj odličnih vrhunskih svetovnih rezultatov bolj doseženih, tako da sem na koncu, če dam oceno, res zelo, zelo zadovoljen z tekmovanjem. Še beseda dve o domačih dosežkih. Ja, Bistričani so tudi dosegli svoje dobre rezultate, nekateri mogoče malo manj, kot so sami pričakovali, ampak če potegnem črto Nino Celec v svojo drugo mesto, malo mu je zmanjkalo celo do zmage, potem Klemen Španring tudi drugi na teku 3000 metrov. Gala malo ponesrečen tekmel, ampak za njo ni straha, bo vemo, da ona stopnjuje skozi sezono svoje rezultate. Nekaterim je malo ponagalo vreme, tako da se niso najbolj znašli, ampak vseeno lahko rečem, da je to res ena lepa popotnica za nadaljevanje sezone, ker vemo, sezona se šele začela in v letošnjem nadaljevanju sezone lahko tudi od Bistričanov pričakujemo zelo veliko.